Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v Ptujski kroniki. Pred približno letom dni je Slovenijo zajela epidemija koronavirusne bolezni COVID-19. Zdravljenje te bolezni se zelo intenzivno ukvarja tudi v splošni bolnišnici dr. Jožeta Potrča Ptuj. 4. marca 2020 so v Sloveniji potrdili prvi primer okužbe z novim koronavirusom. V letu dni so pri nas skupno potrdili 185.465 obolelih s koronavirusom, medtem ko je za to boleznijo umrlo v Sloveniji 3.791 ljudi. Nekako so se stvari vedno razvile čisto svojo pot, popolnoma drugače, kot smo pričakovali. Tako je v prvem valu, ki smo se ga vsi najbolj bali, ker je pač bolezen bila še neraziskana, nismo vedeli, v kaj se spuščamo. Takrat smo dejansko pričakovali največji naval na bolnišnice, kar pa se na srečo takrat ni zgodilo, saj nas je epidemija takrat kar zaobšla, to lahko rečem na nivoju celotne Slovenije. Popolnoma nasprotno pa je potem bilo v drugem valu, na katerega smo mislili, da smo relativno dobro pripravljeni, da bomo z vsemi zaščitnimi ukrepi in z vso opremo nekako uspeli številke zadržati pod nekimi hujšimi ciframi, ampak videli smo, da nam to žal nekako ni uspelo. Potem smo mislili, da bomo z zaprtjem države in vseh dejavnosti epidemijo uspeli hitro umiriti, tudi to se ni zgodilo, tako da smo kar 3-4 mesece epidemijo držali na zelo visokem nivoju, na enem platoju, kar je seveda pomenilo zelo, zelo veliko obremenitev za bolnišnice. 10. oktobra 2020 so začeli v splošni bolnišnici dr. Jožeta Potrča Ptuj zdraviti prve covidne paciente. Če pogledam nazaj, lahko rečem, da sem zelo ponosen na vso našo bolnišnično osebje, na našo bolnico, na naš kraj, da smo se uspeli tako dobro organizirati v tako kratkem času, z tako malo kadra, z tako malo sredstvi in smo nekako uspeli dejansko pripeljati to epidemijo do samega roba umiritve. V Ptujski bolnišnici so pripravili COVID oddelek za 40 pacientov in intenzivni COVID oddelek za 5 pacientov. Zdravili smo preko 800 bolnikov na oddelku ter nekje mislim, da 80 bolnikov v intenzivi, mogoče celo kakšnega več, če štejem še te, ki smo jih premeščali v druge intenzive, ki ni bilo, zaradi tega, ker ni bilo prostora pri nas. Kot sem rekel, epidemija in delo je bilo naporno. Dejansko smo delali brez prostih dni, brez dopustov, tako sestre kot zdravniki, kot podporni kader. Tukaj za nami lahko vidite tudi, kaj so naši delavci. Dejansko so naredili en mini urgentni center za te COVID bolnike, za sprejeme. Tako da delo je bilo ves čas napeto, največja bojazen pa je bila to, da bi bolniki morali ostati izpred bolnišnice, torej da ne bi bilo kapacitet v slovenskih bolnišnicah. Nekaj časa smo dejansko na samem robu tega bili, na nivoju celotne Slovenije, ampak na srečo ni noben bolnik ostal pred vrati bolnice. Vsi so dobili potrebno zdravstveno oskrbo. Tako da moram zdaj na tem mestu pohvaliti celoten slovenski zdravstveni sistem. Vidimo, da ponekod v Evropi je zdravstveni sistem klecnil, tako da so dejansko morali bolnike premeščati tudi v druge države na zdravljenje. V Sloveniji na srečo tega ni bilo treba. 14. septembra 2020 je mestni svet mestne občine Ptuj sprejel sklep o začetku postopka zapiranja obstoječega odlagalnega polja 1 Cerogajke. Več o zapiranju centra in prihodnosti odlagališča pa vas seznanjamo v naslednjem prispevku. Pri postopku zapiranja odlagališča je treba upoštevati vse zakonske predpise s predmetnega področja. V skladu z veljavno zakonodajo traja postopek, ki vključuje pridobitev projektne in druge dokumentacije vseh dovoljenj in zapiralnih del, predvidoma najmanj 3 leta, največ pa 5 let. Pred pričetkom zapiralnih del na sami površini odlagališča Cerogajke je treba pridobiti gradbeno dovoljenje za izgradnjo vzhodne brežine. To pomeni, da bo do začetka zapiralnih del preteklo še kar nekaj časa. Zaenkrat še sicer delamo nemoteno ali pa v enakem obsegu, kot smo v preteklosti naprej,
Nekako pa se pa vse predvideva, da bi torej dejavnost obdelave in podlaganja odpadkov bila tukaj odvzeta in prenesena novemu koncesionarju, vendar bi se to verjetno odvilo nekje tekom tega leta. Takrat bomo torej ostali nekako dejavnosti zbiranja odpadkov, torej tega primarnega odvoza od ljudi pa do moča Cero Gajk. Seveda pa tudi nemoteno delujejo ostali obrati, ki so tukaj kompostarna, sortirnica in pa zbirni center, kjer je sicer na žalost odločitev podjetja Čisto mesto nam povzročila nekaj težav s tem, ko so enostransko se odločili, da tega centra več ne bodo uporabljali kot zbirnega centra, vendar pa bomo morali vsi skupaj nekako v prihodnje vseeno videti in prilagoditi aktivnosti, ki so bile mogoče samoumevne, ki so se že vrsto let ali pa desetletje izvajale nekim novim razmeram in to nas prav tako kot vse ostalo pač čaka v tem letu. Z odlagališčem Cero Gajke upravlja podjetje javne službe Ptuj. Samo zapiranje deponijskega polja bo bolj terjalo nekak organizacijske spremembe, nekih bistvenih vplivov pa načeloma na samo poslovanje ne bi smelo imeti. Namreč že sedaj smo te odpadke vozili drugam in tudi pokrivali stroške skozi dejavnost, ki smo jo dobili plačano. Tudi večjega števila ljudi na teh dejavnostih ni in bomo skozi neko normalen prenos od upokojitev pa torej zamenjal delovni mest. Jaz mislim, da to rešili brez nekih večjih zapletov. Več konkretnih informacij o nadaljnih korakih pri zapiranju obstoječega odlagalnega polja 1 Cero Gajke bo znano po 3. aprilu, ko bo na to temo potekal sestanek na Agenciji Republike Slovenije za okolje. V ponedeljek se je v približno 10 minutah končala 9. redna seja kolegija županov Spodnjega Podravja. Na dnevnem redu so se znašle le 4 točke. 14 županov in predstavnikov občin se je v veliki sejni sobi mestne hiše na Ptuju in s pomočjo informacijsko-komunikacijske tehnologije udeležilo 9. redne seje kolegije županov Spodnjega Podravja. Direktorica skupne občinske uprave občin v Spodnjem Podravju Alenka Korpar je na kratko predstavila delo uprave in projekte v občinah v letu 2020. Največ dela je bilo upravljena predvsem na področju prostorskega načrtovanja. Tukaj smo v občinah v glavnem sprejeli in vodili postopke sprejemanja podrobnih prostorskih načrtov ali pa tudi njihovih sprememb. Dejstvo je namreč, da so v vseh občinah občinski prostorski načrti že sprejeti, se pravi sledi pa potem sprejem izvedbenih aktov. Potem veliko dela je bilo upravljenega tudi na ostalih področjih. Recimo zelo pestro delo je v okviru naše pravne službe, ki pokriva pravzaprav vsa področja dela skupne občinske uprave in seveda skrbi za zakonito poslovanje občin. Tako kot vsako leto smo tudi zelo dosti opravil imeli na področju redarske službe, inšpekcijske službe, ki pač morajo skrbeti za zakonitost izvajanja občinskih predpisov in pa seveda tudi nadzor delovanja občin in poslovanja občin v okviru skupne notranje revizijske službe, in pa seveda tudi na področju varstva okolja, kjer je naša naloga predvsem področje ravnanja s komunalnimi odpadki. Vemo, da v tem trenutku najbolj intenzivno poteka projekt zapiranja odlagališča in torej največ aktivnosti smo predvsem v drugi polovici leta in pa v začetku letošnjega leta namenili prav tem aktivnostim. Skupna občinska uprava občini v Spodnjem Podravju s svojim delom pomaga 22 občinam. Jaz vedno rečem, že za enega šefa je treba kar precej energije, da narediš vse, kar se od tebe pričakuje. Za 22 šefov pa toliko krat več. Predvsem pri našem delu je za vsako nalogo potrebna, predvsem kadar gre za medobčinske naloge, usklajenost oziroma 100% konsenz vseh občin.
To je res precej naporno delo, ampak z veseljem povem, da nam je do zdaj še vedno uspelo najti neke kompromise, tako da smo lahko pravzaprav vse naloge tudi uspešno izpeljali. Ob koncu kolegija županov Spodnjega Podravja so se seznanili še z informacijo glede sprejemanja odloka v ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda osnovne šole dr. Ljudevita Pivka. Ob svetovnem dnevu civilne zaščite so v Ljubljani podelili 251 priznanj. Visoko priznanje je prejel Janez Liponik. Na predlog izpostave Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje Ptuj regijskega štaba civilne zaščite za Podravje je plaketo civilne zaščite prejel Janez Liponik. Vsako leto 1. marca na nivoju Republike podelijo najvišja priznanja, torej jaz sem dobil drugo največje priznanje v tem sistemu, je pa vloga seveda gasilcev izredno pomembna. Predvsem sem povedal v primerih večjih naravnih nesreč, pa tudi drugače se prometne nesreče dnevno odvijajo in pa tudi prvi posredovalci, torej ADE, ki jih imamo tudi po gasilskih društvih, ki pomagajo, še preden prihajajo prva pomoč na pomoč. Janez Liponik je vstopil v gasilsko organizacijo leta 1973. Ta nagrada oziroma priznanje mi je bilo podeljeno za dolgoletno delo, kajti zdaj bo skoraj že 50 let, ko delujem v sistemu zaščite in reševanja in to je tisto, ko nekdo prepozna tvoje delo v takej dolgi dobi in seveda priznanje. Nagrajenec je stopal v gasilstvu korak za korakom. Moja vloga pa je bila predvsem v prostovoljnem gasilstvu in začel sem v gasilskem društvu kot predsednik, potem sem nadaljeval malo kasneje, že v naslednji fazi, kot na nivoju občine, občinski pomočnik občinskega poveljnika štaba civilne zaščite in pa kasneje sem prevzel funkcijo regijskega poveljnika, gasilskega in tudi postal sem član regijskega štaba civilne zaščite. Zdaj, ko pa sem po dveh mandatih to funkcijo predal kolegom, mlajšemu, pa sem član upravnega odbora Gasilske zveze Slovenije. Gasilstvo ima iz leta v leto pomembnejšo vlogo. Gasilstvo je zadnjih let, vse zadnjih 20 let, koliko sem aktivno sodeloval v tem, na tem področju je zelo napredovalo. Ne? Predvsem v mestni občini tudi moram povedati, da je gasilstvo na izredno visokem nivoju in vloga gasilcev je zelo pomembna, ne samo v sistemu zaščite in reševanja, tudi drugače, kajti tudi danes, ko je ta epidemija zajela našo celo državo, ne, gasilci sodelujemo pri prevozu kosil učencem, ki seveda sedaj ne morejo sedeti v šolskih klopeh. Janez Lipovnik je svojim delom veliko prispeval k razvoju gasilskih organizacij na Ptujskem. Tem še zmeraj na različne načine aktivno pomaga skoraj da vsak dan. Jaz sem zaposlen na Gasilski zvezi kot strokovni sodelavec, drugače sem pa član upravnega odbora Gasilske zveze Slovenije, kjer se pač sprejemajo dolgoročne strategije razvoja gasilstva. In tam je moja vloga predvsem pri pripravljanju dokumentacije, sprejemanju zakonodaje, spremljanju zakonodaje in pa seveda potem merjenje učinkov, ki ta zakonodaja prinese. Ob glavnem nagrajencu z našega območja prejemniku plakete civilne zaščite Janezu Lipovniku so letošnji dobitniki priznan iz postave Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje tuj naslednji Ladislav Soke, Milan Korže, Franc Prelok in Matej Smodiš, ki so dobili bronasta priznanja ter Branko Brence in Tonček Lisjak, ki sta dobila srebrni priznanji civilne zaščite. Še posebej seveda čestitke in bom rekel tudi opravičilo vsem prejemnikom, ki bodo ta priznanja dobili po neki nenavadni poti, ne kot smo bili navajeni na Brdu, slavnostno. In sem prepričan, da če bomo to korono pripeljali k koncu, da bomo pa drugo leto vse skupaj nadoknadili. Tako da še enkrat iskrene čestitke vsem tistim, ki sodelujejo v tem sistemu in verjamem in zaupam, da bomo in da bodo seveda sodelovali in pomagali še naprej. Da bo našim ljudem čim bolj prijetno, varno, Češko mesto Ust je gostilo pred časom številne profesionalne boksarske dvoboje. V enem izmed njih je zmago slavil Aljaž Venko. Po približno letu in pol se je tekmovalno vrnil v ring Aljaž Venko. Ta se je na svoj tretji profesionalni boksarski dvoboj pripravljal pod vodstvom trenerja Dejana Zavca. Jaz v bistvu, glede sami priprav, so res potekale, vse potekalo po planu. Tudi sami kilogrami nismo imel problemov. Bi se že imel že 2-3 tedne, oziroma 3 tedne pred borbo, že kilograme na mesto.
Tako da, zdaj, v bistvu, ta zmaga še meni dosti več, ker tudi nisem zdaj tako malo leto in pol, tako da še zadovoljstvo toliko večje. No. Naš boksar je premagal Čeha Jana Baloga, za katerim so že številni profesionalni boksarski dvoboji. Res je, nasprotnik je bil izjemno izkušen, kar se tiče profesionalnega boksa. Sicer sem veliko izkušen iz amaterskega boksa, to sicer je moja tretja borba, ampak v bistvu v sami borbi ni bilo vprašanje, no, o zmagovalcu. Pač načrt moj je bil v sami borbi, da res da usilim svoj boks oziroma svoj stil borbe, kar mi je tudi uspelo od prve sekunde oziroma od prve runde naprej in pa tudi držati to do konca. Venko se je ves čas dvoboja držal taktičnega plana in je soglasno sodniško odločitvijo prišel do nove zmage. To je bila predvsem borba v blizu, borba v klinču oziroma na pol distanci. Tudi tu mi je uspelo nasprotnika zadeti v bistvu z vsemi udarci od krošijo, aprkato, direkto, tako da predvsem tu borba od blizu, no, tu mi je uspelo tudi največ točk nabrati, z njim največ udarcev in tudi doseči s tem zmago. Ni bilo tako lahko, kot je seveda videti, vsak dvoboj šteje posebej. Seveda ni bil to dvoboj, ki je najzahtevnejših razsežnosti, kajti ne bi bilo niti primerno. Glede na to, da je Aljaž šel po enem letu in pol v ring, smo želeli ne prezahtevnega, ampak zelo, zelo izkušenega boksarja. Mislim, da nam je to uspelo do popolnosti. Seveda, to ni bila v smislu zahtevnosti dvoboja težek dvoboj, ampak fizično in pa seveda psihično je pa bil kar izčrpajoč. Imel sem zelo dober občutek na sami borbi, tudi nisem imel tudi v časih, tudi v recimo sami amaterski borbi, recimo pa sem bil konstantno v tekmovalnem, nisem imel tako dobrega občutka, tako kot zdaj. Mogoče zaradi tega, ker sem imel daljša pauza, sem moč malo spočil in tudi sem moč dal bolj svež. Aljaž Venko je upisal tretjo profesionalno zmago v tretjem profesionalnem dvoboju. Moj plan je doseči čim oziroma priti čim više oziroma doseči čim več v profesionalnem boksu. Na te cilje se bo fokusiral v nadaljevanju kariere 27-letni boksar, ki se je po zmagi na Češkem po krajši pauzi že vrnil na treninge. Še ostajamo pri boksu, saj vam v naslednjem prispevku podrobneje predstavljamo regionalno klubsko boksarsko ligo. V Beogradu je potekal slavnostni podpis za ustanovitev regionalne klubske boksarske lige na področju bivše Jugoslavije. V drzno zastavljenem projektu bodo sodelovale Srbija, Črna gora, Severna Makedonija, Bosna in Hercegovina, Hrvaška in Slovenija. Ta liga bo prinesla polno vsega. Konec koncu razvoj seveda boksa v regiji in pa seveda tudi v Sloveniji same. Se mi zdi, da bomo dobili veliko stika z sodobnim boksom, katerega seveda rabimo, da prestopimo končno to mejo, da začnemo tudi na mednarodnih tekmovanjih, kot so Evropsko svetovno prvenstvo, zmagovati. Jaz mislim, da je predvsem to sporočilo. Tekmovanje bo pripeljalo do dviga kakovosti klubskega boksa in predvsem bo dalo priložnost za dokazovanje najboljšim slovenskim bokserjem. Sicer Slovenija nima toliko bokserjev, da bi lahko en posamezen klub združil toliko bokserjev kvalitetnih kot reprezentanca, kot zveza, pa mislimo, da imamo kar nekaj posameznikov zelo dobrih, kateri lahko boksajo, morda tu in tam do lahko celo preseneti s kakšno zmago. Na začetku malo teže, v prihajajočem obdobju pa mislim, da je tudi to možno v večjem številu oziroma od večjih boksarjev, da premagajo tudi kakšnega boksarja in s tem seveda dobijo tudi ostali boksarji pogum, voljo in zagon. Novo ustanovljena liga ima okvirno začrtan tekmovalni sistem. Ja, tekmovalni sistem, da bo se vsaka ekipa pomerila z vsako ekipo in na koncu sledita seveda polfinale in finale ekip oziroma tako kot tisti, ki bo imeli najvišjo kvoto zmag in pa tisti, ki bo imeli malo, se pravi, nižjo kvoto zmag, se med sabo pomerijo in potem dobimo finalista. V regionalni boksarski ligi lahko pričakujemo, da bodo tekmovali tudi nekateri najboljši mladi ptujski bokserji, za katere bo to dobra priložnost za dokazovanje in boksarski napredek. To je bila sredina ptujska kronika. Do prihodnič pa lepo pozdravljeni.